Hvaležne smo odgovornim za ta prostor, da so nam ga usodili, dali na razpolago. Posebej pozdravljam gospoda nadškofa Krambergerja, tudi tukaj, pomožnega škofa Štumfa, gospoda rektorja, gospoda ekonoma, gospoda stolnega župnika in župnika iz Kamnice, bivšega župnika in vse, posebej še tudi sestre iz drugih provinc, iz Zagreba, ki so prišli na to slovesno s Koroške, s Tržaške in vse vas tukaj. Vsi ste dobili gledališki list, kjer piše, da bomo gledali gledališko igro Marjetice, ki nam bo predstavila en odlomek iz življenja šolskih sester, ki je povezano, zelo povezano s Slomškom in s to škofijo, z obletnicami, ki pravkar praznujemo s premestitvijo na škofijskega sedeža v Maribor pred 150 leti in potem 140 let šolskih sester v Mariboru, pač samostojnosti šolskih sester. V tem času, v tem desetletju, ki je razmikal od enega do drugega datuma, se je zelo veliko stvari dogajalo. V tem času se je ustanovilo vse, kar je bilo potrebno za nadaljni razvoj kongregacije. Toliko. Zdaj pa vam želim prijetno gledanje, doživljanje, sodoživljanje tega, kar nam bodo naše mlajše sestre predstavile. Gospa na svoji generalni seji sklenilo poklicati šolske sestre iz Algersdorfa pri Gracu, da bi prevzele vodstvo sirotišča in pouk pletenja in šivanja za revne deklice mesta in okolice Maribora. Predstojnik in duhovni voditelj društva Franc Kosar je takrat napisal potrebne prošnje predstojništvu šolskih sester v Algersdorfu, škofijskemu ordinarijatu v Gracu in Mariboru ter na mestništvu deželne vlade za Štajersko v Gracu. Slomšek želeli ustanoviti vzgojni zavod, kakor so jim bili naročili sam sveti oče. Toda ti si jih poklical k sebi. Prosim te, ostani z nami in daj, da bi se sestre iz Algersdorfa ljubeče odzvale po vabilu katoliškega društva Gospa in bi tukaj prevzele vodstvo sirotišča. Gospod, ti stori, da se bo seme, ki ga je posejala roka našega rajnega škofa,
da bo to seme obrodilo bogate sadove in blagoslovi tudi mene, da bom vreden služavnik v tej zaupani zadevi. Bilo je v soboto 15. oktobra 1864, ko so prišle prve tri sestre iz Algersdorfa v spremstvu svoje vrhovne predstojnice, matere Katarine Lueger, in prevzele priplično hišo v Šmiderjevi ulici. Za predstojnico je bila določena sestra Margareta Puhar, sestra Veronika Bauer za šivanje in sestra Salezija Vajcer za učiteljico pletenja. 17. oktobra je škof Stepišnik slovesno otvoril zavod. Pri pouku vezenin je bilo že 83 let, pri šivanju 5 in 8 sirot. Hvala Jezus,
Hvala Jezu, sestra Veronika. Pridite, sedite. Ste videli tisto deklico? Katero? Tisto, ki se malo prej znašla na našem dvorišču. Videla sem jo. Pa mislite, da je takšnih deklic tukaj še veliko? Zelo veliko. Je deklica še zmeraj zunaj? Lahko bi je ponudila vsaj kos kruha. Žal ne, zbežala je. Še preden. Ne skrbite, sestra Veronika. Deklica, ki ste jo danes videli, se bo gotovo še vrnila. Resa, smo vesele, zelo vesele, da smemo biti skupaj. In hvaležne moramo biti za vse naše dobrotnike. Še posebej za prečastitega gospoda Kosarja in za grofico Brandis, ki sta nas tako toplo sprejela. In za gospod Marijo Šmiderer, ki nam je tako veliko dušno odstopila te prostore. Ne bojte se, sestra Veronika. Gospod je z nami. Da boja živeti, da za Boga in če ga res ljubiš iz svega srca, takrat živi v tebi. Ker smo tako srečni, da ste se odločili priti v naše mesto. Hvala, tudi mi smo vesele, da smemo biti tukaj. Izvolite sesti. Hvala. Torej, ste se že udomačile pri nas? Skoraj. Gotovo je potreben čas, a tudi gospod bo dal potrebnih milosti. Hotel pa sem vas vprašati, ali ste že srečala tudi tiste preostale dekleta iz našega mesta, tiste, ki se jih sicer bolj poredko vidi, pa jim raznih domestic nikoli ne zmanjka. Ne daje njena sestra Veronika bližne srečanje z eno izmed njih in to kar na našem dvorišču. Bi radi, če vam smemo ponuditi čaj prečastiti gospod Spiridova? Prosim, sestra Selezija. Ja, potem, da so se same povabile, o tem pa ne pomim. Nekaj so imeli tokrat za bregom. Bojim se, da nimamo misli istih deklet. Centara, s katero sem se srečala danes, ni bila prav nič govorna. Ja, gotovo človeku vzame salpo, ko prvič sreča sestro, ko je že posebej, če se med dekleti, kako sem slišala, širi novica, da sestre nimate dobro. Hvala, sestra Zalezija. Ja, dolgi habiti jih kar hitro lahko prepričajo o takšni neresnici. Sicer pa so ta mlada dekleta iz našega mesta precej zgovorna in jih boste morali še gotovo precej poučiti tudi glede lepega vedenja. Vendar pa sem vam hotel položiti na srce, nikar ne obupajte nad njimi, ker gotovo se tudi v teh mladih in navihanih srcih skriva ukaželjnost, predvsem pa tiha želja po topli materinski besedi. Vem, gospod Spiridon, svoje tukajšnje mladine ne bo lahko. Toda vidite, da bomo zanje storili vse, kar bo naši moči. Hvala. In da ne pozabim, prinašam vam tudi pozdrave društva gospa. Zelo so zavzete pri svojem delu in brez njihovega prizadevanja bi še gotovo danes marsikateri otrok taval žalostno po ulicah našega mesta. In tudi grofica Brandis vas bo prišla obiskat takoj, ko bo to mogoče. Trenutno pa je še zelo zaposlena z delom katoliškega društva gospa. Bogu hvala za grofico Brandis.
tako velikodušno in požrtovalno opravlja svoje dolžnosti in svoje poslanstvo. Pred kratkim nam je poslala celo nekaj hlebov svežega kruha. Si predstavljate, kako so bile tega vesela šele naša najmlajša dekleta? Torej, sestre, hvala za prijazno besedo in za dober čaj. Rad bi še ostal, pa moram oditi, čaka me še veliko dela. Z Bogom. Z Bogom, sestre. Prostiti, gospod, spiritualno. Prosim, recite, sestra. Ne bi vas želela obremenjevati še z nami, pa vendar bi vas rada nekaj prosila. Kar še želim za naše sestre, za sestre, ki so mi zaupane, je predvsem to, da ne bi trpela njihova duhovna oskrba. Želim si, da kljub veliko dela, ki nas čaka, da bi bile sestre močno zasidrane v našem gospodu Jezusu Kristusu. Vem, sestra Margareta, da vas skrbi za sestre, a naj vam pri tem izrečem vso svojo naklonjenost in podporo. Pripravljen sem vam pomagati in od danes bom skrbel za vas, sestre, in za vse sestre, ki boste kdajkoli prišle v naše mesto. In od danes naprej bom v to hišo prihajal tudi kot spovednik. Hvala, pričastiti, gospod spiritual. Bogu hvala in vam, sestra Margareta. Malo boljše stike. Kaj pravite? Jaz nimam prav nič proti kuhanemu krompirju, ampak v šolo vseeno ne bom hodil. Kaj pa pravite na to, da bi si meni odsoj sposodili tisti lonec tam na okenski polici, ki nas tako prijazno gleda in je povrhu vsega še poln krompir? Sta, pa misliš, da na sestru ne bodo pozine? Misliš, misliš. Čisto nič ne mislim. Vem samo, Vračna. Tako dobre in slaste večerje. Pa že dolgo nisem imel. Jaz tudi ne. Ampak... No. Nikar si daj spet ne začeli s kakšno od svojih pridik in slabo vestjo. Mi smo dobile, kar smo hotele. Sestre pa teh nekaj krompirjev tudi ne bodo pogrešale. Upam. Ampak lahko bi vrnile vsaj lanec. A zdaj pa še ti. Lahko jim ga kar sama odneseš nazaj. Jaz grem zdaj spat. Pa... Kot praznega. Ja, praznega, ja. Če bi imele hrane za dosti, si je gotovo ne bi sposobile pri sebi. Lahko jim ga odneseš nazaj, ker pa, če se še spomniš, tudi si iz njega pojedla pravka zadnji krompir. No, zdaj pa daj živir. Kako bi pustile vsaj kakšen krompir? A misliš, da bodo sestre zelo žalosti? Ne vem, ampak odrasli po navadi ne marajo tistih, ki kradejo. Ja. Ja, poglej, marjetice! A, kaj praviš na to, da nabereva šopek marjetic in ga dava lonec? Za vsako sestro eno marjetic. Ja, koliko vas sploh je, sestre? Če se ne motim, tri in pride k malu še četrta. No, šopek pa res pa res tako dano, ti ga bodo dobro vesele. Thank you.
živote Tvoje, da bo pripravljeno. Po Kristusu našem Gospodu. Amen. Amen. Očiva, Sina i Svetega Duha. Amen. Kaj ne bove se s Masanezijem? Ano, tvoj pa Marije? Tega pa res ne razumaj. Razumam, saj sem vendar kuhala krompir in ne rož. Niste pa na tvoj pustili ta lonec? Ja, na okenski polici. Ah, budite brez skrbi, sestra Salezija. Vem, da niste vi pojedli krompirja in običajno ne kuhate rož. Če se ne motim, bo tole najbolj delo naših lačnih deklic. Sestra Veronika, dajte prosim te Marjetice v vazo. Tja v kipu se za Jezusovega. V njegovo presveto srce bomo danes naprej polagale vse te deklice. A moliti za nje ne bo dovolj. Razmisliti moramo, kako jim bomo pripravili vsaj kakšen obrok prehrane, da jim ne bo potrebno več krasti. Thank you.
imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Amen. Angel Gospoda je oznanil Mariji. In spočela je od Svetega Duha. Glejte, tam je najšlapek Marjetic! Tiho, budi, raši začni razmišljati o tem, kako bi prišle do tiste juhe tam. Ah, pa se to je pa čisto preprosto. Kako preprosto? Zadrževali v zavodu šolskih sester, je vse bolj naraščalo in iz Algersdorfa so v pomoč prihajale nove sestre. Toda dolgo ni bilo tako.
Sčasoma je namreč tudi sestra v Walgersdorpu začelo primankovati potrebnih vzgojiteljic. Zato so se odločile, da na podružnico v Maribor ne bodo več pošiljale novih sester. A kako naprej? Mati Margareta si ni mogla zatiskati oči pred bedo tukajšnje mladine in pred potrebami po vzgojnem delu. Skupaj s sestrami, ki so takrat živele na podružnici v Mariboru, je iskala rešitev. Predvsem pa se je v nočnih urah zatekala k molitvi in v tišini svojega srca želela razbrati Božjo voljo. Hvala, gospod
Andis. A o tem se moram pogovoriti tudi s svojimi sosestrami. Predvsem pa želim v ta namen veliko molitve. Prosim, gospa Brandis, tudi vi molite za nas. Prav, sestra Margareta. Molimo skupaj, naj se zgodi Božja volja. Margareto. Si res hotela izvesti prtiček za sestro Margareto?
Veš, sestra Margareta bi bila tega zagotovo zelo vesela. Mislite? Sem polonca sploh ne zna vesti. Nič hudega, še vedno ima dovolj časa, da se lahko naučila. No ja. Nič no ja, sedaj ko je sestra Margareta odpotovala v Algenburg, imala še vedno dovolj časa, da se lahko naučila vesti. Sestra ne pomutena, ko pa še polonca uspe naučiti vesti. Potem pa je sedi tudi jaz stopila k šolski sestra. Tako. Pa bi res lahko katera izmed nas postala sestra? Drage moje, pri Bogu ni nič nemogoče. Ja, super! Pa te pa se pa lahko mi sestra zazmirajo stale pri nas. Odločila izstopiti iz skupnosti v Agelsdorfu. Želim ostati tukaj, med našimi slovenskimi otroki. Toda vaša odločitev glede tega naj bo svobodna. Prosite le gospoda, naj vam da spoznati, ali vas želi imeti v Agelsdorfu ali tukaj v Mariboru. Ta namen bomo imeli nocoj nočno molitveno uro. Prosimo gospoda in on nam bo dal, kar potrebujemo. Za mater Margareto so se takrat začela številna pota. Najprej graškemu škofu Cvergerju, s katerim se je o svojih zadevah odkrito pogovorila. Škof Cverger je pokazal veliko razumevanja za njen načrt. Razumel je njen položaj in je sam osebno govoril z redovnim vodstvom v Algersdorfu. 3. junija 1869 je prišel z graškega konzistorija dopis, da so se sestre Marija Margareta Puhar, Koleta Haas,
Salezija Vajcer, Baptista Gajser in Nepomucena Cigal odločile za vedno ostati v Mariboru. Septembra 1869 je škof Stepišnik imenoval sestro Margareto Kuhar za predstojnico častito mater nove kongregacije šolskih sester svetega Frančiška Asiškega z materno hišo v Mariboru. Ta dan je rojstni dan naše kongregacije in Maribor njen rojstni kraj. Večera srečne odhajale k počitku, se je mati Margareta s hvaležnostjo zadržala pri kipu srca Jezusovega. V molitvi se je zahvaljevala za vse prejete milosti in hkrati Gospoda prosila tudi za nadaljni blagoslov. Ljubi Jezus, ki med nami prebivaš, ostani z nami in našo kongregacijo. Tebi, naš Božji učenik, izročam vse naše vzgojno in šolsko delo. Blagoslovi ga, da bo rodilo Božje sodobe za čas in za vedno. Po rokah tvoje in naše Matere Marije izročam tebi vse naše sebe, svoje sestre, ki si mi zaupal in vse tiste, ki bodo kdajkoli vstopili v našo kongregacijo in vse, ki so nam izročeni. Vse položim v Božje srce Jezusovo. Mati Margareta, obiski mater. Ja, kaj pa vi tukaj v tej uri? Prišla smo. Pa prišla smo ti na plota, da vas pripravimo. Presenečenje. Hvala, Polonca. To je pa res lepo darilo. Toda najlepše darilo zame ste vi, moje male cvetke. Sestra Margareta, si moraš zamisliti, da je sestri Nepomuceni celo Polonco uspelo naučiti vesti. Zakaj pa ne? Prepričana sem, da bo vsaka izmed vas storila še veliko lepega in dobrega, če se bo lepo trudila. Zdaj res, a ste že slišali, da bo tudi njema postala sestra? Tega pa res nisem še slišala. Sestra Margareta.
ampak jaz bi pa res rada postala sestra. Torej, se bo naša hiša kmalo napolnila z novimi kandidatkami? O ja, in ne le z eno ali dvema. Boste videli, še veliko jih bo prišlo v to hišo. In boste morali ta trek kupiti vse kakšno hišo. O, še vse to bo, če bo le Božja volja taka. Ampak, drage moje, zdaj bo pa res potrebno iti spat. Pa že. Jo že. Kaj pa kriški za lahko noč? Poglejte, sestra Nepomucena, nikakor ne želim iti spat. No, pridite. Bog te blagoslovi. Bog te blagoslovi, Pane. Bog te blagoslovi. Bog te blagoslovi, Pane. Bog te blagoslovi, Amen. Pa lahko noč? Lahko noč. Gospod, hvala ti za te zlate in navihane Božje otroke in za vso sestre, ki si mi jih zaupal. Pomagaj nam, da bomo vedno ostale preproste in ponižne, čiste in lepe, kakor Marjetice. Prosim te, Gospod, ostani z nami.
prihajajo iz Ljubljane, iz Kranja pa iz Maribora in je bilo ljudi vanj kar težko včasih uskladiti. Kar se tiče deklet, razen ena je že sestra. Ja, potem sestra Kristina je že v noviciatu, ostale so pa naše postulantke, tako da Bogu hvala za nove duhovne poklice. Hvala pa tudi vam, ne, da ste napolnili Slomškovo dvorano. To se ne zgodi iz lepa, ne v Mariboru. Ja, vse to je dar. Ja, dar je 140 let, dar je, da so sestre prišle v Maribor. Dar je res vse, kar se tukaj po sestre zgodilo, že v Mariboru, pa ne samo v Mariboru, tudi širom po svetu. Dar je to, da so se res sestre prav tu iz Maribora začele zelo hitro širiti. Hvala vam, ker se z nami veselite tega praznika, hvala, ker z nami praznujete, se Bogu zahvaljujete in vas povabim, da se še skupaj veselimo naprej, tudi zunaj pred dverjo dvorane, še kaj poklepetamo in še kaj prigriznemo. Nekaj tistega hlebov kruha, ki je gospa Brandis prinesla, je še ostalo. Thank you.